Non a tim di lu se paes linem. Ok, dan sam vidio pred mat sportom, kjer bodo oni v bistvu namontirali dale strešni šotor. A mi dosta mislim, da tu traja lih malo deli cajta, so se v bistvu uštimovala, pripravljala, da bo začela snimati. In oni so ta cajt že v bistvu namontirali, oziroma zdaj ga morajo še še potrditi. Mat sport, tu je trgovina, ki je v bistvu včasih bila bolj specializirana za predelave, za feltne, za pneumatike, za taka bolj športna oprema avtomobilov. Zdaj, oziroma že nekaj let, so pa oni tu razširili ta ponudbo in imajo tudi strešne šotore, kamping opreme. Tam zadej sta dva taka huda terenca, dva pick-upa, ki sta pač predelana res za off-road. Strešni šotor, ma ni da ni. Bova pa še kaj več pol povedala. No, in kaj Primož prej govoril o tistih tuning cajtih. 10 let nazaj sem jaz prvič stopil čez ta vrata, ker sem za svoj prvi avto kupil en nastavek za izpuh. No, zdaj? Zdaj dobiš pa tudi take zadeve, pa bomo šli še mečken salon pogledati, ker ne vem, če se ga še dobro spomnim. Ok, pa zdaj lih malo boljš oziroma malo lažji predstava, kaj vse dobavljajo, kaj vse lahko opremiš na svoj avto. Pač tu je en tak popoln primer, ki je povišan, ima tele v bistvu terenske pneumatike, ima bolj grube feltne, tele zaboje, tale strešni nosilc, frontrunner, zadnje predelava nadgradnje, na drugi strani ima še tiste pohodne, pa so tukaj lojtre oziroma plošče, pa imaš pa še druga stran tukaj, ta je pa res ekstra, to je pa v bistvu cilj tale, v bistvu zadnji del, tu je pač skupaj, to je vse iz enega dela, strešni šotor, zadnji ima še tako v bistvu prostor, pač jaz sem to videl na dnevu odprtih vrat, ko sem jih imel en teden nazaj v soboto in sem imel tukaj razstavljene po mojih 20 terenskih vozil. Noro, kaj taha, pač tu morate videti, no. Pač jaz sem res mislil, da se bodo ti fanti lih ma bel, oziroma, da se bo tu ma bel zavlekel, pa ni pač res se hitri vidce, da znaje, da obladaje zadevo. Tukaj lahko kupite šotor, vam ga namontiraje, vam razložijo, kako v bistvu deluje, kako se ga pritrdi, kako se ga sname dol, na kaj morate biti pozorni vse. Ima je več vrst, oziroma več proizvajalcev šotorov. Eno sta tudi James Baruch, kot sem jaz kupil, ta Discovery M, imaš tudi različne velikosti, pa imaš pa še druge, ki se v bistvu stehneje, tako da se bo dala link spodaj, pa si lahko pogledate na njihovi spletni stran. Tukaj je varnostna zaponka, stisneš in potegneš sebi, hakleš, zatakneš lepa. No, pa se tudi zatakne gore. Tako, pa še na drugi strani isto. Tole, cakaj gor in to je vsa umetnost. Fuh, simpel. Mislim, zdaj izgleda simpel. In pol litra oziroma ta list je lahko skus noter, pač med transportom pa pohne panike. List je lahko noter, pa tudi krati posteljnina in vse je lahko notri. Tako da se ne zatakneš. Nastaviš. Kje se je nastavil? Samo spustiš. Ja, sem spustil. Tako, samo spustiš in... In to je to. Cool. Lahko greste v drevesno hišico. Ja, potem se pa tole uteče. No, tukaj ima v bistvu še tile kolena oziroma tale nosila, ki se pač poli zatihne, da pač šotor stoji pa konc. Tam je lučka, ki se lahko tudi odstran, ventilator. To sem si pa že na YouTube lih malo pogledal. Ok, zdaj smo tukaj spodaj dala še tale v bistvu mreža oziroma antikondenzacijska podloha. Tule se mora na obeh stranih zatekniti, tako da zdaj skače dol, ker sem sem na eni. Tista kondenzacijska podloha v bistvu preprečuje, da bi se kakšna vlaha nabirala, pa da bi bila tudi spodaj kaj mokro, tako da tisto je res fajn imeti noter. Lahko sem za trenutek se ostavimo, pa pogledamo, koliko manj draž vsran avto. Ok, zdaj gremo pa še malo gor pogledati, še prej pa, evo, tega vhoda se spomnim, tle imajo zdaj tele bokse za vaše domače ljubljenčke, pa itak takoj se začne s platišči, pa z raznimi katalogi, pa temi pingvinčki, ampak gremo gor pogledati. Juga. No, tle je pa še nekaj več šotorov, kot na tvojem avtu. Zdaj. Ta del lahko v bistvu pol Primož pokaže, zato ko on malo več ve o tem, ampak
ta del tlele, no, ta del tlele je pa tudi zame. Od platišč, tam vidim volane, pa izpušne nastavke, tudi Akrapoviče prodajajo tukaj, pa tele nosilce za kolesa, pa kovčke, tam na un stran imajo celo nekaj čistil. Mislim, da tukaj se pa najde za vsazga entuzijasta kakšna stvar. Zdaj, če se rešite pravo off-road šotoroma, ne, pa imaš tukaj še take res kramperce, res grube gume pa feltne, pol pa rimo na ta sekcija. Tukaj imamo te strešne šotore, nekaj jih ima razstavljene, ampak njihova ponudba je ful večja. Tale je podoben kot moj, a snedemo v bistvu še tale, tukaj lih malo dvihneno, ne, se pravi, da imaš lih malo več prostora pri nohah oziroma hlav, opale. Pa imaš pa še tukaj, če gremo v bistvu po tej liniji, ok, strešni kovčki, nosilci za kolesa, ne. Pa imaš pa še taka, ne, ko v bistvu je zdaj ful velik, ampak recimo, kadar je pa na avto, je pa pa zložen in je ful majhen. Ja, vsak šotor ima neke svoje prednosti pa slabosti, ne, tako da tukaj na Mat Sportu so pač specialisti, ne, tako da se res obrnite se na njih, če iščete kaj, oziroma pač kaj bi vam priporočal. Pa imaš pa tukaj res še tista hardcore oprema, kot smo jih prej videli na tistem Hiluxu zunaj, od kovčkov teh pohodnih letov pač ni denija, ne. Tako da, mislim, da bi lahko tukaj zapravil še kar dost. Tu je hladilnik, tak res zmogljiv, ki ga lahko v bistvu priklopiš pol na Natalijo, v bistvu 12 voltna vtičnica za cigarete, pol se ti pa v bistvu polne nožna, baterija drži, če imaš čisto njihova akumulator oziroma baterija, tako da, svašta, jaz res ne morem verjeti, kaj vse, koliko je tu napredovalo. No, na tem delu se pa jaz slinam, ker tle imajo en kup enega mrča od Akrapoviča, pa tam so tisti nastavki, pa tudi spuhe dobavljajo in jaz bi vse vzel domov. Hvala Mat Sportu za montažo, za vso pomoč, za vso vse na svetu, v bistvu pri nakupu teha strešnjega šotora. Jaz ko mi čakam, da bo kakšna taka dohodivščina, da lahko tu testiramo. Bomo pa še takrat kaj posnili, kaj pokazali, tako da do takrat pa pejte pa gledati v njihovo trgovino, pa najte kaj lepega. Zase, za svojega konička.